Večkrat nas sprašujete, če se lahko posvetimo vašim težavam, vašim osebnim težavam, bodi si doma, v službi, vaši soseski in tako dalje. Težko se posvetimo vsem in vašim zgodbam, ki imajo več kot očitno težo in s katerim bi radi opozorili na nepravilnosti in krivice v družbi ali pa doma. Ampak v vsakem primeru je za vaše težave še zmer prisoten kolega Jerman z nacionalke. No, mi pa se moramo držati nekih norm javnega interesa in poročati predvsem o zgodbah, v katerih so pletene javne osebe. In danes je en takih dni. Povejte, kaj bi si mislili, če bi dobili klic, pomagajte, vrhovni državni tožilec mi je ukradel kolo. Verjetno, da si vas je nekdo za lahko noč niti ne posebej spretno privoščil. No, zgodilo se nam je sinoči, a ko smo prišli na naslov v centru Ljubljane, je bilo precej huje, kot smo pričakovali. Stvari so zelo resne. Stvari so zelo resne. Policija je dvakrat drvela na intervencijo, zahtevali so nalog za hišno preiskavo in ker ga ni bilo, je pravico oziroma lomilko v roke vzela kar priznana ljubljanska zdravnica in obtožila, ne boste verjeli, vrhovnega državnega tožilca Aleša Butalo, da je ukradel kolo. Zadeva je zelo kompleksna, zato vas zdaj prosim za nekaj trenutkov pozornosti, sam da na hitro razložim, da bo jasno, zakaj gre. Tole je hiša, v kateri živi mama Aleša Butale, 93-letna gospa, sin njene nečakinje, svojo ženo, pa še en podnajemnik, ki ne igra v tem filmu. Aleš Butala ne bi naredil kaj? Ukradel kolo in ga zaklenil v garažu svoje mame, pa pobegnil domov. Iz tega se je razvila taka drama. Zato vam zdaj predstavljamo najnovejšo epizodo serije Zakon in red Special Bicycle Unit. In the criminal justice system, the people are represented by two separate yet equally important groups. The police who investigate crime and the district attorneys who prosecute the offenders. These are their stories. Krivice, ki se dogajajo v naši državi. In vi ste mislili, da so problematični mulci iz drugega štuka v bloku, kam na vrata trkajo. Pa sosed, ko kosi v soboto ob 7:00 zjutraj. Vrhovni tožilc, nekdani namestnik ombudsmana in sodnik in njegova 93-letna mama. To je Thug Life. No, Mirko, daj nam povej, a ste poklicali Aleša Butalo in ga vprašali, zakaj je tle sploh šlo? Seveda smo ga poklicali za komentar, pa nam je čisto mirno pojasnil, da je bila kraja kolesa v bistvu maščevanje za predtem ukradeno tnalo, ki ga vidite na tej fotografiji za mano. Takole pravi Aleš Butala. Kolo je v svojo garažo spravila moja mati, ker so ji oni ukradli tnalo in jaz s tem nimam nič. Ne vem, kaj se tle res dogaja. Vrhovni tožilec res ukradel kolo, a ga je ukradla njegova mama, a ga je punca sama zaprla v garažo, ali so bili marsovci, ali je Janša za tem, ali je Kučan, ali je Batman, ne vem. Edin, kaj me skrbi, je to, da imamo vrhovnega tožilca, ki uporablja opravičevalne metode petletnika. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!